Živjo, dobrodošli spet na Lidlovem YouTube kanalu. Tokrat sem se jaz odločil, da grem na stol sedeti. Ne mislim ta stol doma, v dnevni ali pa v kuhni, ampak sem se odločil, da grem na goro stol, ki s svojimi 2236 metri dosega najvišji vrh Karavank. Štartil sem iz Valvazorovega doma in grem po tej normalni poti, ki je označena nekje 3 ure hoje. Sedemo pa gor, pa malo uživati, pa probati vedeti sončni zahod. Se pa pot spremeni iz kolovoza v dobro hojno pot, ki je lepo markirana, vidna in nas pripelje vse do vrha. Kljub temu, da je zdajle noro vroče, treba vzeti v zakup, da so že jesenski meseci in takoj, ko pade sonce dol, rata precej mrzlo. Tako da dodaten sloj oblačil, da se preoblečemo v suha oblačila in pa dodaten sloj, da nas potem greje, je nujno potreben zdaj. Po kakšni urci in pol hoje nas pot pripelje do tele razgledne točke, ki nakazuje, da smo nekje na pol poti. Odličen plac za se malo spočiti pa malo pojesti, preden nadaljuješ pot naprej gor. Ob spremstvu danih letalcev nadaljujem pot naravnost in me pripelje v bistvu do tega križišča, sonce. Če ne zavijemo v levo, tam, ko grem jaz, nadaljujemo proti glavnemu vrhu. Če bi pa tukaj zavili desno, bi pa prišli na drugo pot, ki pripelje do koče. Lihtko se pa da gor povezati sedla, levo do vrha ali desno do koče, lahko se pa naredi tako lepo krožno, grete prvo do koče, pa pol do vrha. Prišli smo od tega razpotja, če zavijemo gor, pridemo torej na desno, pridemo do koče, če zavijemo levo, gremo proti vrhu. Tele gor. Tako da, 10 minut, pa sem na vrhu. Knjigico že vidimo, križ je pa malo nižje. Evo, še križ, ki ga izgleda veter podrl. Tako da, uživa v razgledih v ležečem položaju. Zdaj pa čist po standardu. Probleti se, dom suh, pol pa uživati v razgledih. Zdaj pa najboljši del dneva jest. No, na mojih pohodih je pa tole ena moja najboljša kombinacija, meni osebno. Tukaj imamo fajn sladkor, da nas napolne z energijo, da imamo lažji sestop pol dol. In pa oreščki, ki so energetsko polni, da nas nafilajo z maščobami. Tako, zdaj pa, da gremo malo čez vrhove, da te vedel, kaj se vidi sploh iz stola. Najprej se vidi zelo lep lunin vzhod, medtem, ko imamo sončni zahod. Tole levo imamo Triglav, tukaj se skriva vrtača, desno od nje, če gremo, pridemo do Begunjščice. In če gremo še naprej, imamo celoten greben Košute. Imamo veliki vrh in pa malo naprej tale vrh tukaj. Je pa veliko kladivo, kjer smo snemali vlog. V ozadju se vidijo lepo Kamniško-Savinjske Alpe in pa tukaj imamo Storžič. Tako. Evo, kot lahko vidite, sem danes počakal na vrhu malo dlje časa, ampak je res tako prijetno, brez sapice, brez vetra, žive duše nikjer in je res taka milina.
Ker pa se že bliža zimski čas, treba vzeti v zakup, da je sončni zahod nekoliko prej in da rabimo sabo čelko imeti v nahrbtnik. Predno zaključim danes tale vlog, bi pa še enkrat prosil, da se naročite na naš YouTube kanal, s tem pokažete malo supporta in to je to. Jaz zdaj danes zaključujem, počas grem v dolino, se vidimo v naslednjem vlogu ali pa kje v hribih. Čau, uživajte pa imajte lep teden.